Spoštovani ljubitelji glasbe, kako tudi glasbenega ustvarjanja, lep prisrčen dober dan. Danes bi vam rad predstavil profesionalno klaviaturo Ketron SD1, sicer malce starejši model, vendar še odlično uporaben in v kondiciji za vsako vrstno glasbeno ustvarjanje. Poglejmo v praksi ekranček, na katerem so izpisane vse funkcije, ki so trenutno v uporabi. Zvočni del, ritmični del, vse ostale nastavitve, vse na dosegu roke za lepo operativnost in hitro operativnost klaviature. Poglejmo še tastaturo, seveda profesionalna dinamična klaviatura, ki nam omogoča lepo dinamično igranje. Pa gremo kar mogoče na praktični del, trobento, vsi poznamo. Poglejmo zvok trobente. Toplo, prepričljivo. Široko. Tako, to je bila ena izmed trobent, katere premore pač model SD1. Poglejmo naprej, klavir tudi vsi dobro poznamo. Dinamično. Močna dinamika, pa mogoče kakšno godalo, violine, stringsi, viole, simfonija, simfonični stringsi, čela, poglejmo čelo z ritm sekcijo, ki je aranžirana za praktično uporabo, ki takoj prepriča, poglejmo skupno sliko klaviature, ritem, zvok. Tako lahko igramo v živo, uživamo. In pa klavirček. Trobenta. Malo se mora zmotiti tudi, sicer vsi pravijo, da je posneto. In še zaključek skladbe. To je bila kratka predstavitev klaviature Ketron SD1. Hvala lepa za pozornost. To je bil prvi del, naslednjič pa še drugi in tretji del. Hvala lepa in lep glasbeni pozdrav. Čau!